Evo, pa smo spet tale, jaz škatla pa morje, ta češ lepšega. Tokrat je menda malo lažja škatla, ker je uvidevna ekipa, a veš, ki sem imel pruh, tako da malo čuvaj na mene. Jaz upam, da se vem isto sončne, kaj pa jaz, tle na morje, upam, da se imate fajn, da ste vzeli dopust. Zdaj pa dajmo tole odrezati pa odpreti tako natančno, ki je pa mene kirurginja kak mes nazaj. Mlekeca brez laktoze so mi dali, da nav unih nepotrebnih plinov pobajti. A ščula, da nav unih nepotrebnih plinov pobajti? Kaj, jaz nisem laktozo intolerantna, ampak vseeno, treba čuvati, da pač ni unih vonjava. Veš, kaj, jaz imam kolega, ki je laktozo intolerantni in on, vedno, ko pride, jaz mu dam za nalašč navadno mleko. Da se v navadu, da ko pride, da tudi pove, da pride. Ali pa pač ne pride ved, zastopiš. Konsikon sam, moraš malo čuvati. Proteinski sadni jogurt, evo, to je ta prava mala malca. To je, če treniraš, a veš, da ti prav pride. Ali pa tudi, če si sam doma, pa ben ne gleda, da ga ješ. A veš, kaj, da rečeš pol, da už zvečer šel na en sprehod. Ob 11 zvečer, vse ni važno. Itak poletno moraš na sprehode hoditi po dnevi, ki je vroče. Greš zvečer, a zastopiš. A pa tudi, če ne greš, to še vedno paše zravno. Sirni nadomestek sem dobil, kaj se bika mozle, kaj? To sem prav dobil škatlo čudes. Kak je to? Je pojedli bomo, a ne? Lahko listnatno testo, za lahek štrudel očitno. Jaz sem kul nisem dobil teh zdravih, lahkih slaščic. A ni laže, da jih pač ne poješ po kisilu, pač. Fora slaščice je, da je težka. Bolje pač še narediš. Ampak jaz si očitno bom. Namo se pritoževali. Ampak ne smem biti preglasen, ker jaz menda nič nočem jesti, ker je zdravo. Če bi bilo dobro to, kar bi bilo zdravo, bi že jedel. Sem to ne smeš reči na glas. Evo, in puter, maslo, brez laktoze. Zdaj pa, če mi utežila, da je preveč putra v kjerikoli jedi, in bom lahko rekel, da je brez laktoze, kde nima kje težiti. Puter je najboljša stvar, da karkoli speč. Jaz ga obožujem. Zastopiš, obožujem ga. Ne vem, zakaj spoh imamo ole, če lahko imaš puter. Ribje palčke, ne me base, tega je že vsaj 5 let nisem jedel. Čas sem to jedel, vsaj enkrat na teden, lepo rižeka zravno z graheka, pa čebulo, pa smetano. In to se brez glutena, vi me res prav hočete zdravega narediti za naslednje videe, to ne moraš verjeti. Jaz sem to včas, ko sem bil mulc, sem jih lahko pojedel celo škatlo sam, pa sem bil 6 let star. Tako da, to se spomini na otroštvo. Sem vedel, da venkaj to dobil. Veganske mletne meso, pa veganske pleskavice. Se ne vem, kaj naj povem, oziroma kak naj na tole sploh reagiram. Ker jaz ne smem tega pohvaliti, to mi moje mesarske korenine ne dopuščaj. Tu če v dobro nam priznal, zastopiš. Problem je to, da poznam ful kolegov, ki so to probali in so rekli, da je res odlično, tako da, če bo dobro, nam povedal. Kaj so mi še dali? Saj nekaj mesnega, evo, bio smoked salmon slices, malo so mi dali. Ribe, saj nekaj, jaz to včasih si spečem lepo bagle in pol se tole gre naložim, spoda dam pa sir, pa koper. Ni lepšega, ni boljšega, kot to. Lej, zdaj so mi pa urečke poslali, a ne? Jaz pa celo jesen nabiral lepo lešnike, pa urehe, jaz itak pojem teh orehov, to je nevidženo. Zato, ker jaz jih obožujem. Sem pa enkrat generalno napaka naredil, da sem jih pustil na balkonu in se urane pršle. Sem imel 20 uran pa 10 kil guana na balkonu. Drugač, orehi so manj nekaj najboljšega, ki lepo paše jih gr, zrovno sira, zrovno vsega, zrovno salate, ampak urane jih imajo še pa rejš, kot jaz. In urane, ne vem, če vete, urane mečejo cele orehe na cesto, da jih avti pač počejo, da lahko pol pojejo. Včasih vržejo pa potune, ki skiro furajo, ki jim fizika ni vih jasna, tako da ljudi leti zaradi teh uran. Voda, kokosovo olje, kaj še pol noter, cikorija,
To je direkt za vegane, pol. Evo, pa riž sem tudi dobil. To bo fajn prav pršil z ronunih ribic. Pa, veš doga še ima rad? Moli. Lan sem imel prav invazijo molu. Moli pa jaz smo sovražniki, pa komarje. Pa seveda tudi davčno uprave, oni tudi vedno prije, ki jih ne rabiš. Kaj še pol zravno? Kuskus, tega sploh nisem prej videl. Tega tudi obožujem. Kaj se še dobro? Tortelini z jurčki. Evo, ne me basa, te že 2 tedna hodim v Gošu, da bi najdel jurčke, pa jih nikjer ni. Ta stara lokacija mi je lepo pobral lubadar, ta nove mi pa turisti. Tako da zdaj mi sam še to preostane, nekaj. Tole imam torteline z gobom, kaj še pol dali? Ravioli, veganski ravioli, to je tudi... Prost probuje ime, ko ve, kako imam rad mesa, ne, in zdaj mi daje same veganske. Jaz sem tam povedal, če bo dobro, tudi če bo. Lej, še veganski, kaj so to? Medagioli. To je s čemu? Špinače, le to. Tega ne moraš v Gošu nabrati, to moraš imeti vrt. Čas sem ga imel, zdaj ga nemam več. Se nas plača, na konci se draže prije, da ga imaš v najem. Kaj pa, če bi zelenavo kupoval. Evo, še eni veganski zgob, mej. Jaz sem čas gobe ful nabiral. Najboljše, ki srečaš Italijana v svoji Goši. Veš, kaj je najboljše, da narediš, da se Italijano znebiš? Enostavno napišeš, ali pa turistu, na svoji lokaciji območje medvedke z mladiči. Se noben več ne upa. Jaz drugač hodim v Kočevje, ker vem, da je to fora. Medvedu ni tuk, sam napisani so znaki, zato ker domačin ne bradi, da gobe nabiramo. Greš v Kočevje, lahko 30 kil jurčko nabereš. Sam vedeti, imaš kam jed, pa kje so znaki, tiste ignoriraš. Evo, kaj so mi še dali? Riže v mleko. To je topla voda za mene. Jaz sem navadnega mleka. Riž, če ne molzeš za moje pojme, ni mleka, ampak očitno je. Ne? Kako bi videl, riža itak ni pri nas v Sloveniji. Italijani ga imajo, mi ga nimamo. Ampak le, bom probal, bom naredil sluge. Vse na koncu, jaz se najbolj bojim, da mi bo to vse všeč. In za na konc še lepo pomarančni sok in jabolčni sok. Kar rabim dele vitamine, zastopiš. Vse sem se cepil pred COVID, da sem kul ne veš. Lek da už bolid na morje rato, moraš imeti malo vitaminčko, to mi bo prav prišlo, lek da hvala. To je pa to za enkrat. Pa vem, da vam bo lepo prav prišla ena pauzica do naslednjega unboxinga. Se vidimo za kak mesec. Lepo se imejte na počitnicah in samo ljubezen pa zdravje.